oddaji 1001 modrost o prehrani. Marsikdo med nami si je že kdaj zaželel izgubiti kakšen kilogram ali dva. Ker pa je lahko hujšanje včasih tudi nezdravo za naše telo, smo se odločili narediti oddajo o tem. Goste smo povabili dr. Polono Prohiner z Inštituta za prehransko izobraževanje Persea. Polona, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Takole, ko razmišljam o zdravem hujšanju, se mi najprej porodi vprašanje, ali je lahko hujšanje sploh zdravo, ali pa bi morda bilo bolj smiselno govoriti o tem, da trajnejše spremenimo sistem prehranjevanja in ob tem tudi izgubimo kilograme. Kaj menite? Bolj smiselno je govoriti o spremembi oziroma optimizaciji samega načina prehranjevanja, ker del tega je tudi optimalna telesna teža z dolgotrajnimi seveda učinki, medtem ko same shujševalne diete oziroma kratka obdobja spremenjenega, nasilov spremenjenega prehranjevanja, ki ne nujno ustreza posamezniku, navadno nima dolgotrajnejših posledic in se ob koncu človek vrne na svoje navade, ki so dejansko pripeljale k tej prekomerni telesni teži. Obstaja veliko raznih prehranjevalnih diet, shujševalnih kur. Kako posameznik naj izbere med vsem tem, kaj je dobro za njega, katera je prava za njega? Torej, najpogostejši način in najbolj nepriboročljiv je, da se ljudje poslušajo različnih diet in jih poskušajo in na ta način ugotavljajo, katera jim ustreza. Vendar pa, kot sem še rekla, to ni optimalno. Optimalno in najbolj primerno je, da človek naredi analizo, temeljito analizo bodi si sam ali pa še bolj priporočljivo s pomočjo nekoga, ki se s tem ukvarja, svojega obstoječega načina prehranjevanja. Tako prehranjevalnih navad, kot samega vnosa hrane. Na podlagi tega se potem izdelajo cilji, ki se razvrstijo v prioritetno vrsto in na to se spremembe upeljujejo zelo počasi. Začne se s spremembami, ki najmanj spremenijo obstoječ način prehranjevanja, in se potem postopno prehaja k večjim spremembam. In seveda ne upeljuje se sprememb, s katerimi se človek ne strinja, tako fizično, telesno, ne kot mentalno, ker drugače dolgotrajnega učinka ni. In koliko časa potem traja nek tak proces, preden to, ali je to tako, da potem postane to naš vzorec prehranjevanja za recimo celo življenje? Ali je neko obdobje, ko se tako prehranjujemo, potem se pa vrnemo nazaj? Vsekakor namen je, da tak način, zdrav način, uravnotežen način prehranjevanja človek obdrži in da se ne vrača k tistemu načinu, ki je pripeljalo k prekomerni telesni teži. Časovno obdobje tega je povsem odvisno od posameznika. Nekateri ljudje potrebujejo večje spremembe in so težje prilagodljivi, torej pri njih lahko ta proces traja tudi mesece. Medtem ko nekateri ljudje potrebujejo zelo malo prilagoditve svojega obstoječega načina prehranjevanja in so tudi te spremembe potem dosežene v precej krajšem času. In če želi nekdo, ki ima res prekomerno telesno težo, že mogoče ogrožujoče za zdravje, če želi to izgubiti v krajšem času, potem morda vseeno za neko obdobje uvede nek strožji režim prehrane, potem pa preide na nek zdrav način prehranjevanja. To je pogosto način oziroma korak, ki se ga poslužujejo različni programi. Na eni strani gre za veliko izgubo vode v tistih začetnih dneh, ki pripelje k večji kot normalno izgubi teže. Torej, to ni dejanska izguba same teže, vendar vode. Po drugi strani pa je to lahko dober korak, zato ker človeku da motivacijo za naprej. Seveda, če to ni nadgrajeno, oziroma če se teh sprememb potem človek ne drži, se ta začetna teža zelo hitro povrne. Kaj vse pa še spada k spremenjenemu načinu prehranjevanja, ko se odločimo za hujšanje oziroma za bolj zdrav način življenja? Nujen del zdravega prehranjevanja je fizična aktivnost. Brez fizično aktivnega telesa ni optimalne prebave, optimalno delujočega prebavnega trakta in pa na to presnove. Torej, to je, če se ljudje ne gibajo, sama sprememba prehrane lahko sicer ima določene učinke, vendar pa to še vedno ne bo dosežen optimalen rezultat.
se morda priporočajo še kakšni drugi pripomočki, klistiranje, ščetkanje kože, kaj za detoksifikacijo, morda, ne vem, da obiščemo savno večkrat, ali gre tukaj bolj samo za spet izgubo vode in kratkoročne učinke? To so že zelo specifični postopki, ki so predvsem odvisni od potreb in želja posameznika. Jaz mislim, da niso nujni za sam proces preusmeritve na zdrav način prehranjevanja. Kolikor to posameznik ustreza, mu doda novo motivacijo, občutek novega začetka, kolikor se ta človek zna dovolj informirati, da mu ti postopki ne škodujejo, potem ne vidim problema. Ni pa to nujen del zdravega hujšanja oziroma zdravega načina prehranjevanja. Ste omenjali informiranje. Ali je morda dovolj, da nekdo samo zmanjša količino zaužite hrane, morda obroke, in poveča gibanje, se pravi telesno aktivnost, ali pa je res pomembno, da se tudi informiramo o tem, kot ste rekla tudi, da analiziramo, kako sicer se prehranjujemo in da se informiramo o tem, kaj to našem telesu naredi. Torej, koliko človek dovolj pozna svoje telo, potem so lahko že spremembe, ki jih sam upelje, na podlagi informacij, ki jih sam pridobi, dovolj. Vkolikor človek ne pozna dovolj svojega telesa, kar je v večini primerov ljudi s prekomerno telesno težo, potem mora tak človek poiskati pomoč oziroma nekoga, ki mu te informacije posreduje in mu pomaga prepoznati napake, pomaga ga uskladiti s svojim telesom. Velika komponenta in zelo pomemben korak je tudi psihoterapevtski aspekt tega, ker večina ljudi s prekomerno težo ima neko obliko motenj prehranjevanja. Poznamo več vrst motenj prehranjevanja in najbolj pogosta med ljudmi s prekomerno telesno težo je kompulzivno prenajedanje. Pri tem ne gre za, kako bi rekla, za zadovoljevanje potreb po hranilih, ampak gre za neko zadovoljevanje čustvenih potreb, pri čemer, če bi si ljudje znali, bi si že sami pomagali. Tako da v veliko primerih je del uspešnega hujšanja oziroma preusmeritve na zdravo prehranjevanje prav psihoterapija. In to se v dobrih centrih, ki pač organizirano izvajajo te programe, je to nujen del terapije. V teh primerih je torej zares nujno, da poiščemo neko strokovno pomoč. Uh-huh. Če pa se hujšanje lotevamo sami, ste pa omenila, da je vseeno dobro, da najprej opazujemo svoje navade, morda da si zapišemo, kaj običajno jemo in potem na osnovi raziskav prilagodimo ta. Tako, dobra analiza obstoječega načina prehranjevanja vsekakor vključuje prehranski dnevnik. To je dnevnik, v katerega posameznik beleži vso vnešeno hrano, tako kaj to je, koliko poje, ob katerih urah, lahko tudi beleži občutke, ki jih je imel po zaužitju, morebitne nelagodja, neugodna počutja. In na podlagi tega se lahko potem, lahko je to dovolj za pregled posameznika in sam naredi ugotovitve na podlagi informacij, ki jih lahko sam pridobi iz literature. Na spletu je veliko kakovostnih informacij, pa tudi veliko nekakovostnih. Seveda, če sam tega ne zna razbrati, potem mu pri tem pomaga nekdo, ki se s tem ukvarja. In analizirajo se tako prehranski vnos, prav hranila, kot tudi same navade. Zelo veliko ljudi nima tako velikega problema s samo vnešeno hrano, kot za prehranskimi navadami. Se pravi, število obrokov, količine. Morda tudi kaj počne med tem, ko je. Tako. Uh-huh. Tako. Omenila ste vnos hranil. Ali se kdaj svetuje, da ob tem, ko hujšamo, zaužijemo neke umetne ali pa tudi naravno proizvedene dodatke k prehrani? Torej, prehranska dopolnila v idealnem svetu, pri optimalni prehrani ne bi bila potrebna. Seveda, ljudje se ne prehranjujemo večinoma optimalno, tudi naše potrebe so se spremenile v primerjavi s potrebami pred nekaj sto leti, zaradi tega, ker smo izpostavljeni veliko več stresu, tudi uživamo hrano, ki pravzaprav siromaši naše telo in s tem povečuje naše potrebe po vitaminih in mineralih. Torej, v določenih primerih
so prehranska dopolnila ustrezna. Problem pa nastane, ker je na tržišču taka množica prehranskih dopolnil in navaden človek zelo težko razbere, kaj od tega je ustrezno in kaj ne. Kaj pa razlika, če so ta prehranska dopolnila umetno proizvedena? Ali jih naše telo dejansko lahko porabi? Torej, kemično verjetno niso drugačna od, od oblike, ki jo najdemo v hrani. Problem je pojav, ki mu rečemo sinergija. To pa pomeni, da je skupek učinkov posameznih snovi večji, kadar so skupaj, kot pa posamično. Torej, vsota teh posameznih komponent oziroma dopolnila, ne, je večja, kadar so recimo v celem, v polnovrednem živilu. Dober primer je C-vitamin v jabolku, ki ima določeno antioksidantsko sposobnost. Če vzamemo isto količino C-vitamina v izolirani obliki, ga ima 10-krat manjšo antioksidantsko. Torej so neke snovi v jabolku, ki pravzaprav delujejo skupaj z C-vitaminom, njegovo antioksidantsko močjo in jo s tem povečajo. To je sinergija, ki je zelo velik del narave in zaradi tega je rekonstrukcija narave pravzaprav nemogoča, ker mi teh medsebojnih interakcij ne razumemo dovolj, oziroma jih ne moremo rekonstruirati v sintetično. Tako da prehranska dopolnila, ki temelijo na celih, na izvlečkih iz celih živil, so vsekakor boljša izbira, kot pa sintetično narejena in potem skupaj pač spakirana dopolnila. Kaj pa, če primerjava hujšanje in post? Pogosto se hujšanja ljudje lotevajo tudi s tem, da si vzamejo en teden samo za pristno prehrano ali pa samo za sadje in isto lahko imamo post, ki je samo ob sadju. Gre tukaj za veliko razliko, glede na to, kaj se dogaja v našem telesu in morda naši psihi, ali gre samo za drug namen? Mislim, da gre samo za drug namen. Post v ozkem pomenu besede, a ne, pomeni odsotnost kakršnega koli vnosa hrane in pijače. Torej, tega je skoraj nič. Post, ki se tako imenuje v širšem smislu, je največkrat v bistvu samo neka oblika prilagojenega prehranjevanja. Bodi si samo svežih zelenjavnih sadnih sokov, to je zelo pogosto, bodi si samo presne hrane, tega je malo morje in lahko bi rekel, da je to dejansko gre samo za prilagojeno prehrano. Kadar se človek prehranjuje neoptimalno, nastajajo produkti v telesu, ki lahko telesu škodujejo. Torej, če tako glede na to, bi lahko rekli, da vsake toliko časa neka detoksifikacija za telo ni škodljiva, oziroma mu lahko le koristi. Obstajajo študije, kjer so spremljali ljudi, ki niso uživali hrane vsak drug dan. Torej, postane ob vsak tako. In taki ljudje dosegajo dobre rezultate. Seveda, na nek način, pa je lahko tudi to sporno, ker če se človek prehranjuje neoptimalno, vnaša škodljive snovi, potem pa se pusti en teden in pač med tema skače, med takim načini prehranjevanja, potem v bistvu na nek način s časom to sigurno postane tudi breme za telo. Je pa še en aspekt posta, ki pa je lahko problematičen, če se ga ljudje lotevajo z namenom hujšanja. In sicer med postom se metabolizem upočasni. Telo začne v bistvu zelo učinkovito porabljati in shranjevati energijo, ki jo dobi s hrano oziroma tistim malim vnosom. Se pravi, med samim postom bomo izgubili telesno težo. Vendar pa, ko ponovno začnemo uživati hrano, se zgodi, da naš metabolizem še vedno deluje upočasnjeno in je v bistvu poraba in shranjevanje hrane povečana, večja, kot je bila pred postom. To je tudi glavni razlog, zakaj so te tako imenovane jojo diete neuspešne, ker v času take diete oziroma pomankanja hranil telo na to privadi in se pripravi. In to v bistvu zazna kot nek stres in potem v času obilja si prav tako dela zalogo.
Se pravi, vse te hitre diete nam naredijo v bistvu več kot mm-hmm. koristi. Ja, v večini primerov je tako. Kaj pa, če se začnemo zdravo prehranjevati oziroma hušati, potem si pa na vsake toliko časa, recimo enkrat na teden, dovolimo nek prekršek, priboljšek sladica. Nam bo to trajno porušilo naš vnos energije v ta proces? Sploh ne je nujno. Problem je v tem, če to imenujemo prekršek, ker potem je to nekaj, po čemer hrepenimo. A ne, posladki, sladice so lahko del popolnoma uravnotežene prehrane. Vprašanje je, kakšne so te sladice. So to sladice z rafiniranega sladkorja, z rafinirane moke. Potem seveda je lahko to problematično. Ne? Še posebej, če je tega veliko in kot sem že omenila, če potem hrepenimo. Potem se vedno nečemu odpovedujemo. A ne? Pokolikor pa smo sposobni sladice, kakovostne sladice, upeljati v svoj reden način prehranjevanja, jih ustrezno uravnotežiti z svežim sadjem zelenjavo, potem to ni noben problem. Kaj pa, zelo popularne so tudi tako imenovane ločevalne diete, kjer ločujemo beljakovine in ogljikove hidrate, jih ne zaužijemo skupaj. Imate kakšne izkušnje s tem? Ali to dejansko deluje, ali določenim ljudem pomaga do zmanjšanja telesne teže? Ali se da to trajno potem nekako spremeniti v zdrav način prehranjevanja? Torej, s tem upravim nijanse samega prehranjevanja, ne, in nekih splošnih smernic tukaj se ne da pač potegniti. Dejstvo je, da se različna hranila različno dolgo in na različne načine in v različnih delih prebavnega trakta prebavljajo, vendar pa je to zelo odvisno od posameznika in nekaj, kar ustreza enemu, še ne ustreza nujno drugi osebi. In spet, kot sem že doskrat omenila, človek mora poznati svoje telo, zato da vidi, ali mu neka kombinacija hrane ustreza ali ne. Vkolikor mu ne, potem to spremeni in spet opazuje svoje telo, kako se odziva na nove kombinacije. Vsekakor pa je, kar je za enega človeka, res ni nujno, da bo veljala tudi za drugega. Prej ste že omenjala pomembnost psihološkega vpliva na prehranjevanje oziroma bolj skrajne oblike prekomernega prenajedanja, bo rekli. Pa tudi sicer, tudi če ne gre za neke klinično opredeljene oblike motenj hranjenja, najbrž igra psiha veliko vlogo. Najbrž se mora stati za našo odločitvijo neka močna volja. Imate kakšen nasvet? Motivacija je glavni faktor in je tudi razlog, zaradi česar ljudje so prekomerno debeli, ker enostavno ne najdejo načina, kako spremeniti svoje prehranjevanje. Se poslužijo diet, ki potem ne delujejo. Tudi, če gre za ta psihološki faktor, potem tudi, ko najdejo optimalno prehrano, se je ne morejo držati, zato ker pri njih ne gre za hranjenje, ne gre za hranjenje, za pokrivanje prehranskih potreb, temveč nekih čustvenih. In tukaj je navadno potrebna zunanja pomoč, pomoč v skupinah, prav tako kot pri fizični aktivnosti. Zelo, zelo uspešne so terapije, kjer se stvari izvajajo, aktivnosti izvajajo v skupinah, kjer človek je na nek način primoran. Včasih je to dovolj samo za začetek, velikokrat pa pač potrebuje tak motivacijski korak dalj časa. Kaj pa, če si želimo samo preoblikovati svoje telo, se pravi izgubiti kilograme na določenem delu telesa? Gre tukaj potem bolj za fizični del, se pravi za fizično aktivnost, za določene vaje, ali pa se tudi spremenjen režim prehranjevanja razlikuje, kot če bi želeli na splošno? Mislim, da samo kombinacija tako prehranjevanja kot fizične aktivnosti lahko k temu pripomore. Sama prehrana, mislim, da ne. Da težko ciljamo samo določen del telesa. Za konec, če bi morali strniti neka načela zdravega hujšanja, oziroma smo rekli kar spremembe prehranjevanja dolgoročnejše, v nekaj načel, se pravi v nekaj stavkov, kateri bi to bili? Uživanje polnovredne hrane, raznolike hrane v zmernih količinah. Opazovanje svojega telesa, ugotavljanje, kaj nam ustreza, kaj ne. To bi bilo to. Tako. In kdaj je
smiselno, recimo, da poiščemo pomoč nekega strokovnjaka ali tudi zdravniški nadzor ali neko podporno skupino? To je smiselno takrat, ko želimo zgubiti telesno težo oziroma gotovimo, a ne, da je naša teža previsoka in ne vemo zakaj. Če nismo sposobni sami ugotoviti, če se nam zdi, da jemo optimalno in kljub temu imamo prekomerno telesno težo, potem zelo očitno potrebujemo nekoga, ki bi nam pomagal ugotoviti, zakaj je tako. Vkolikor vemo, da se napačno prehranjujemo, pa ne znamo ugotoviti, kako bi se tega lotili, kaj bi spremenili, potem ponovno, ne, potrebujemo nekoga, ki se s tem ukvarja in nam pomaga. In najbolj učinkoviti so programi, ki nas naučijo. Naučijo prepoznati znake, naučijo analizirati prehranjevanje in nas naučijo sestaviti svojo prehrano, ker le tako lahko dosegamo dolgotrajne. Tako. Pa gre tukaj bolj za občutek, da se sami počutimo prekomerno težke, ali pa za te neke standarde, ki jih lahko najdemo v literaturi, koliko bi naj bila neka poprečna idealna teža? Torej, neke smernice so, vendar pa je vsak človek individualno grajen, ima svojo konstrukcijo, tako da se to obravnava popolnoma individualnem nivoju. Seveda gre lahko za počutje, ni pa nujno, da je to tudi dober indikator prekomerne teže. Ker ti standardi so namreč postavljeni večinoma za zahodnjake, če pa se primerjamo recimo z nekaterimi vzhodnimi narodi, bi potem lahko rekli, da smo mi večinoma vsi pretežki. Tako je. Pač imamo drugačno konstrukcijo, treba je obravnavati populacije posamično in primerjati potem posameznike znotraj določenih populacij. Luna, najlepša hvala za ta pogovor. Vam, drage gledalke in gledalci, pa želimo, da se ne zatekate k raznim hitrim dietam, ki prinesejo za sabo jojo efekt, temveč da zares najdete tisto pravo zdravo prehranjevanje zase in s tem dosežete idealno telesno težo ter odlično počutje. Hvala za pozornost in nasvidenje.